Sem Tomaž Bogataj, učitelj praktičnega pouka na šolskem centru Škofja Loka. V šolskih delavnicah poučujem dijake za delo avtoserviserja. Sedanji avtoserviser je sestavljen iz prejšnjih dveh poklicev avtomehanik in avtoelektriker. Na naši šoli izobražujemo za poklic avtoserviserja, poklic avtoserviserja vajenca. Dijaki, ki zaključajo enega od teh dveh programov, pa lahko šolanje nadaljujejo za naslednjih dve leti, kjer se izobrazijo v poklic avtoservisne tehnike. Smo v avtomehanični delavnici. V tej delavnici se naši dijaki spoznavajo z praktičnim delom na osebnih vozilih. Pri nas se dijaki spoznajo z nastavitvijo podvozja, to je geometrijo koles. S pomočjo diagnostike teksta odpravljamo napake na vozilu, preverimo parametre in diagnosticiramo okvare. Odpravljamo različna popravila na motornih vozilih, menjavo olja, menjavo zavornih ploščic, menjavo filtrov, menjavo zobatih termenov in podobno. Dobrodošli v avtoservisu Taunus. Smo družinsko podjetje z 90-letno tradicijo. Imamo pooblašen servis za vozila Volkswagen ali pa Volkswagen gospodarska vozila. Šolskim centrom Škofja Loka sodelujemo pri izobraževanju dijakov in vajencev, sodelujemo pri mednarodnih izmenjavah, ker smo tudi člani konzorcija za dvig kakovosti izobraževanja. Usposabljanje z delom je tisto, kjer se lahko res največ naučiš. Skozi program usposabljanj vajenci vedno bolj krepijo svoje znanje in prevzemajo vedno bolj zahtevne in kompleksne naloge. Sem Jaka Bartoncelj, hodim v prvi letnik strojne šole po poklicu avtoserviser. Na ta poklic sem se odločil, ker doma rad kaj pošraufam in rad delam v avtomobilu. V avtoservis sem prišel pred dvema dnevoma, tukaj se mi zdi, da sem zelo v redu, bi se pa rad naučil še veliko stvari. Moje ime je Sanja Pavlos in sem lastnik avtoservisa Pavlos. Vesnim učenjem in pridnim delom je danes vsak sposoben obvladati vse tako zahtevno tehniko novih vozil, uživa ob svojem delu, dobiva zaupanje, zanesljivost in je pristen sogovornik s strankami in zaposlenimi, kar je bistvenega pomena. Želim vam veliko uspeha na vaši poklicni poti.